Drage tekačice, spoštovani tekači, 9. avgust 2021 se piše, za nami so najbolj nenavadne olimpijske igre v zgodovini in nisem si mogel pomagati, da ne posnamem kratke analize na to temo, na temo najbolj prestižnega športnega tekovanja nasploh. Odločil sem se, pravzaprav pogledal olimpijskega maratona, ki bi že sam po sebi zaslužil posebno oddajo, spodbudili pa so me seveda tudi slovenski nastopi in izvrstni dosežki, nasploh pa tudi dogajanje, ki smo ga doživljali zadnja dva tedna in nas je vsaj malo vrglo iz običajnih tečajev. Ponavadi je tak pogled nazaj tisti, ki je potem še bolj mogočen, še bolj vrhunski in predvsem zgodovinski. Pa reče, da ni bilo noro, no? Če kdaj sem bil vsaj zadnji teden zelo zagret za tek, ko sem spremljal posebej atletske in tudi ostale nastope, seveda. Sam sicer nisem hudo dosleden spremljevalec športa nasploh, večine dogodkov sploh ne gledam v živo ali pa tudi kasneje. Tokrat pa so mi prišli do živega tako Roglič, Savšek, Janja Garnbret, naši košarkari, atleti in ostali, katerih sem ponavadi v zgodnih jutrnih urah prebiral ali poslušal tudi na teku. Najuspešnejše igre za Slovence doslej, ki jim je morda za piko na i manjkala še kaka atletska ali pa tudi košarkarska medalja, si bomo zapomnili potem, da so bile povsod še letnice 2020, kot da bi te še dodatno želeli opozoriti, da to nesrečno leto 2020 še kar traja in traja, a da se pač ne damo in da se kljub vsemu temu in kljub koroni igramo, da tečemo, kolesarimo, da plezamo, da konec koncev tudi delamo. In naj bo tako. In preden vam povem in predstavim, kaj mi je v atletskem programu teh olimpijskih iger najbolj ostalo v spominu, še kratko vabilo, ste naročeni najboljši tekaški podcast pri nas, če ne, poklikajte na YouTube-u, gumb subscribe zaradi tega, da čim prej prebijemo številko 500 in menda mi je za to magično mejo obljubljenih par piv. Hvala, hvala. Naročite se tudi na audio platformah, delite pa lahko te epizode in vse ostale seveda na socialnih omrežjih od Facebooka, Instagrama, LinkedIna, TikToka, lahko tudi na OnlyFans, če hočete. Ali pa, kot mi je zadnjič omenil kolega Gleš, ko sva lezla po hribih, on je ta podcast naredil prav, meni je objavil na Stravi. Tako da tudi Strava je v redu za delitev tega podcasta. Hvala že vnaprej za vašo prijaznost. Če pa lahko kak evro še donirate, bo moja hvaležnost neizmerna. Kaj torej še obdelam v 54. epizodi podcasta Zagret za tek? Hitro preletim domačo sceno in vas povabim na prihajajoče dirke. Koledar je res bogat. Preletel bom olimpijske rezultate v tekaških disciplinah, se ustavil pri odmevnih slovenskih nastopih in vam seciral oba olimpijska maratona. Ob tem dodal še par zanimivosti, na koncu priporočil knjigo in film tedna. To je to, gremo kar v akcijo. Ok, ta vikend sem imel par dirk, ki so se odvile v moji okolici. Tek po Zagorski dolini v Zlakah je dobil stari znanec Jani Mulej pred Andrejem Mikljem. Tradicionalna dirka pa je morda zanimiva po dejstvu, da je večji del poteka navzdol. Torej, naslednje leto obvezno grem. Druščina kakih 150 tekačev se namreč sliši prav super. V Črni na Koroškem je potekal zdaj že tradicionalni ultratrail maraton K24, ki je na razdalji 50 km štel tudi za državno prvenstvo v dolgem trailu. Na vseh razdaljah je teklo skoraj 400 tekačev, državca pa je dobil nihče drug kot Aleš Žontar, ki očitno prihaja odlično formo še pred jesenskimi dirkami. 4:45 je odličen čas za 50 km. Slovaka, s katerim sta se borila večji del dirke, pa je ugnal za dobro minuto. Tretji je bil Matic Čačulovič, Jasmina Munih pa je postala prvakinja pri ženskah. Noro zanimiva je bila tudi 100-kilometrska preizkušnja, kjer so se dejali Tilen Potočnik, Ivi Hrastovec in Janez Klančnik. Dirko je na koncu dobil slednji Klančnik z odličnim časom dobrih 12 ur. Njegova partnerica pa je za piko na i dobila žensko stotko. Bravo Martina Potrč, bravo Janez Klančnik. Čestitke vsem udeležencem, posebej maham Alešu Žontarju, kapo dol za še en državni naslov.
seveda pohvale tudi organizatorju za brezhibno izvedbo v teh dokaj negotovih časih. Malo prej sem dobil novico iz bosanskega Cazina, tam je na 12 in 14 urnem teku teklo kar nekaj Slovencev. Na 14 urnem teku je absolutno med vsemi zmagala naša Nataša Robnik 176 km. Toni Perušič je bil pri moških tretji. Na 12 urni ženski preizkušnji je zmagala Berni Čeplak Poznič. Na 6 urni pa je bil Mirko Miklič drugi. Odlična popotnica torej za 12 urni slovenski tek v Kranju, ki bo čez 2 tedna, prijave še odprte, vabljeni vsi. In ker bom tam v vlogi moderatorja, obljubim, da vas bom vse spodbujal, da boste kroge obračali čim hitreje. Kaj pa koledar drugega dela sezone, naj na hitro vsaj pomembnejše dirke naštejem in predstavim že naslednjo nedeljo 15.10. Kranjsko-gorska desetka, Kranjski gor jasno zvečer, teden dni kasneje je v Idriji, že tradicionalni HG Trail, isti vikend tudi primerno Triglav Trail Race v Mojstreni, najdaljša razdalja je nekaj čez 70 km. Konec avgusta bo zaznamoval Pohorje Ultra Trail, tudi tam še dobrodošli, začetek septembra pa štarta z Ribnica Trailom in den tekom za ženske. Tedni kasneje, 12. septembra je v Zasavju Kotredeš trail, Bovški maraton in pol maraton, pa sledi teden dni kasneje 18.9. Trailov je letos res veliko, Julian Alps trail je bo 24.9. v Kranjski gori, isti vikend pa tudi Koniški maraton v Slovenskih Konjicah, ki šteje za državno prvenstvo 10 km. Teden dni kasneje že državno prvenstvo na 21. na Novomeškem, pol maratonu, to je 3.10. Samo 3 tedne kasneje pa že državno prvenstvo v maratonu. Tokrat računamo, da jubilejno 25. izvedbo Ljubljanskega maratona. Ultra Trail Vipava Valley je prestavljen. Tokrat bo zadnji vikend v oktobru 19.10. Začetek novembra pa še en trail. To je prvi ultra trail z razgledi, obala trail. In za zaključek sezone še 100 ob Mrzli reki drugo nedeljo v decembru. Vse, ki je bilo tole malo prehitro, spod je link, koledar, pa klikajte in se podučite v dirkah, ki si jih želite v živo tudi udeležiti ali ugledati. In zdaj olimpijske. Ker zadnjih iger v Riju zaradi časovnega premika naprej skoraj, da nisem spremljal v živo, pa je to, ki si jih 7 ur pred nami bilo bolj prijaznih, da smo lahko potem, če ne že v živo, pa z otroki v večerih gledali zamikom predvsem atletski program. In škoda bi bilo, da ga ne bi, sicer bi zamudili nekaj izjemnih presežkov. Najprej šprinti, že dolgo je vprašanje, kdo bo naslednik Usaina Bolta. Na teh igrah je morda dobil najbolj nenavadnega naslednika, vsaj za enkrat. Italijan ameriških korenin Marcel Jacobs je nov olimpijski prvak na 100 metrov in je vsaj tako presenečenje kot oba svetovna rekorda na 400 metrov z ovirami. So bili potem Italijani zlati še v štafeti 4x100 metrov, je pa itak neverjetno in če bi kdo stavil skupaj na oba dogodka, bi bil zdaj le brškone kar premožen človek. Na 200 metrov je večno drugi in tretji André de Grasse dobil svoj kos olimpijskega zlata, obrež sprinterski pri ženskah pa je dokaj z lahkoto snila Jamajčanka Elaine Thompson. Druga na 200 metrov je bila zanimivo Namibika Mboma. Kaj je zanimivega? Pri njenem primeru vsi se še najbrž spomnite primera Caster Semenje južnoafričanke, ki je leta 2009 presenetljivo zmagala na svetovnem prvenstvu na 800 metrov. Ona je primer ženske, ki ima nenavadno, ampak naravno povečan testosteron in je bilo po tem letu potem onemogočeno sodelovanje na ženskih atletskih tekmovanjih, ker si medicinsko tega testosterona ni želela znižati. Za ilustracijo, o čem govorimo, ženske imajo vrednosti testosterona v krvi
do 1,8 nanomola, medtem ko imajo moški te vrednosti od 7,8 pa tja do 30 nanomolov na liter krvi. Ženske, ki presegajo to običajno žensko mejo, so tiste, ki jih potem pozovejo, da si citate so zelo znižujejo. No, Mednarodni olimpijski komite je pred časom sprejel posebno pravilo, ki tekačicam, ki imajo naravno nenormalno za primeljive ženske vrednosti povišen testosteron in se ga ne želijo zdravili uravnavati in zmanjševati, omejitev nastopov na razdaljah od 400 do 1500 metrov. Saj ne bi prav na teh razdaljah imele izrazito prednost. Mboma, že prej omenjena, ki je v finalu teka na 200 metrov postavila tudi svetovni rekord od 20 let in njena rojakinja Masilingi naj bi obe spadali v kategorijo s povišenim testosteronom. In sta, mimo grede, še boljši tekačici na 400 metrov. In na 400, ker na 400 metrov nista mogli sodelovati, sta sodelovali na 200 metrov in ravno ta šprint na 200 metrov, posebej zadnjih 40 metrov, Mbome naj bi bil po besedah predsednika IAF Sebastiana Coa dokaz, da je to pravilo še kako na mestu. Finiš je bil res neverjeten, pogledajte si sami. Podobno menijo tudi konkurentke obeh atleti, nekatere, ki so ostale izven medalj na 200 metrov celo, zakaj to pravilo ni uveljavljeno čez vse tekaške discipline na štadionu. Kaj vi menite v tej tematiki? Če imate kakšno informacijo več, če se za to zanimate, če ste to preučevali, če imate svoje mnenje, kako reševati to problematiko, napišite v komentar z veseljem, prediskutiram v naslednji epizodi. Gre pa sigurno za temo, ki bo aktualna na večjih tekmovanjih tudi v prihodnosti. Ja, tako kot Američani niso več simbol za hitre šprinterje, poleg obeh dolgih štafet na 400 metrov so dobili le še rekorderko in zmagovalko na 400 metrov z ovirami, Cindy McLaughlin in 800 metrov z Atting Mu. Tako Kenici niso več sinonim za steeplechase očitno. Prav tako ne za dominacijo na dolgih progah. Omenjenih 3000 z ovirami je dobil Maročan El Bakali. Kenici so komaj da vzeli bron in 40 let niz je šel po gobe. Ženski stipl pa bil sploh prava poslastica, ne zaradi zmagovalke Čemuta iz Ugande, pač pa zaradi naše Maruše Mišmaš, ki je najprej izjemno tekla in bila druga v kvalifikacijah v svoji skupini. V finalu pa pokazala silovit pogum, moč, nepopustljivost in tek za anale. Večino časa je tekla v vodilni skupini in tudi, ko je četvorka ušla naprej, držala priključek, izjemno odtekla tudi zadnje kroge in s šestim mestom in 9 minutami in 14 sekundami z novim državnim rekordom enostavno navdušila. Sam si upam staviti, da bomo čez 3 leta v Parizu že gledali tudi Marušo Mišmaš, kako se bo povzpela na zmagoviti podi. Čeprav se daj pravi, da bi se kakšno sezono rada še posvetila disciplini 1500 metrov, a da je njena glavna disciplina prav steeplechase. Nora samozavest na tej tekmi, odlično tempirane forme, kljub temu, da smo se ob tisti manjši poškodbi pred igrami malo zbali, v glavnem Maruša odlično, perfektno, fantastično, kapo dol, se že naprej veselimo tvojih prihodnih sezon. Z Marušo sta se ravno malo zgrešila za eno izjavo za tale podcast, zato sem si eno krajšo izposodil, ker z RTV Slovenija. Ja, sem zadovoljna, mislim, da sem dala vse od sebe, na koncu res sem padla po tleh in prav na zadnji vodni uveri sem jokala od bolečine, ker je bilo že tako vse težko, ampak pač sem zadovoljna s tem, da sem dala vse od sebe, ampak ne vem, nisem še čist dojela, kaj se je zgodilo, to je še malo preveč sveže, ampak pač trenutno razmišljam, da v bistvu sem bila že tako blizu medalje, da pa, kar se enkrat tako blizu, pač ti je žal, če ni medalje, ne, ampak vsem, mislim, da sem res, sem si dala priložnost, dala sem si možnost, bila sem zraven, pač na koncu nisem bila dovolj močna, ampak mislim, da sem lahko zadovoljna. Tako hitro še niste tekli? Ja, je tudi državni rekord.
Čestitke tudi vsem ostalim slovenskim olimpijcem, Janežiču kot polfinalistu na 400 metrov, Čehu za peto mesto na disku in neposredni Tini Šutej v skoku s palico, ki je samozavestno dejala, da naslednjič gre pa olimpijske po medaljo. To mi deli Tina, tako se govori. Posebne čestitke tudi Klari Lukan, prvič je bila na olimpijskih igrah na 5000 metrov, zbirala izkušnje, verjam, da je bilo nepozabno, več in bolj podrobno po kratkem, ko mi Klara pride v goste v tale podcast. No, eden najbolj norih dogodkov na teh igrah, vsaj na stezi, je bil prav gotovo nezemeljski svetovni rekord na 400 metrov z ovirami, ki ga je izrežiral nori Norvežan Karsten Warholm. Prvi tek pod 46 sekundami je bil to in je bil tako nor, da ga uvrščajo med najbolj neverjetne rekorde v zgodovini atletike. Rekord za 22. stoletje pa je. Je k tej rekordni znamki pripomogla kaj tudi atletska steza, zato ki jo so namreč skonstruirali najbolj dovršeno stezo doslej. Pod plastjo tartana je bila tudi plast posebnega materiala, ki je ustvarjal zračne mehurčke in tako omogočal še večji povratek energije, po meritvah kar 1-2%. Kaj to pomeni pri hitrosti tekačev, izračunate sami, ampak izjemno hitri teki, posebej v šprintih, nam dajo kar misliti. Vaše komentarje in mnenja seveda zapišite spodaj. Ženski tek na srednje in dolge proge je bil v znamenju Sifan Hassan. Naturalizirana nizozemka je tekmovala kar v treh disciplinah res velik zalogaj. Na 1500, 5000 in 10000 metrov. Nihče ni verjel, da ji sicer po sovreni zmagi na 5000 lahko uspe še kaj več, posebej, ko je v polfinalu na 1500 metrov padla, se je pobrala in v finalu, ki ga je dobila branilka naslova Faith Kipyegon iz Kenije, osvojila tretje mesto. In ko je nastopila še na 10000 metrov, je že na štartu izgledala utrujena. Potem pa je še svetovna rekorderka Etiopijka Gidej, ki je pred mesecem dni v 48 urah snela svetovni rekord na tej razdalji, začela diktirati silovit tempo, je pa že zgledalo, da jo bo morda zlomila, ampak Hasan je držala in držala in na koncu v šprintu, osvojila še tretjo medaljo, od tega drugo zlato. Gidej je bila v tej dirki na koncu samo tretja. Noro Hasan, že takrat, ko je postavila svetovni rekord 19.06, sem dejal, da zna biti prva, ki bo šla po 29, no, s tem levje srčnim podvigom je morda še potrdila tisto, kar sem takrat dejal. Konec sezone oziroma delovanje sezone bo še pestro, bomo spremljali, zna se dogodi še marsikaj. Pravi triler sem pričakoval tudi pri moških 1500 metrov, disciplina, ki buri duhove že od Kipkejna leta 1968 naprej, kasneje pa so jo obladovali šampioni tipa Sebastian Coe, Rudine Morseli in Hišam El Gerouš. Zadnji zmagovalec iz Rija je bil Američan Centrovic, tokrat pa so bile vse oči uprte v mladega Norvežana Ingebrigtsena. Ne glede na vse kenijske grožne strani Kipsanga in Cherryota, je mladi Jakob stvari vzel svoje roke že od starta, diktiral hiter tempo in po nekaj menjavah v ciljno ravnino suvereno pritekel na prvem mestu, v cilju pa zaokrožil rezultat na 3.28.32 in napovedal, da bo tek na srednje in dolge proge v naslednjih letih in desetletjih celo obarvan rdeče modro. Heja Norge! In last but not least, maraton! Ženski je bil prestavljen za eno uro nazaj, na 6 uro po lokalnem času zaradi izjemne vročine v Saporu, kamor so maraton sicer ironično predstavili iz Tokija ravno zato, da je bilo manj vroče. Ampak tudi v Saporu je bilo na štartu že skoraj 25 stopin, v cilju pa potem 30. Vseeno pa se je kar 80 pogumnih deklet podalo na štart in dirka je bila zanimiva. Končno smo tudi pri Kenijcih oziroma Kenijkah videli, da znajo delovati ekipno in si medsebojno pomagati. Pri ženskem maratonu, kjer sem kljub zgodnejši uri vmes zadremal, sta prvi dve mesti suvereno odnesli preverjeni Peres Džepčirčir
pred svetovno rekorderko Brigid Kosgei, tretja pa je bila skoraj senzacionalna američanka Molly Seidel, praktično novinka na maratonski sceni, ki je tekla tako suvereno, da bi ji privoščili celo zmago. Odrezale so se tudi predstavnice stare celine Evropejke. Belorusinja Mazuronakova je bila peta, Švicarka Šlumpova 12. in Hrvatica Mateja Parlov na 21. mestu. Čez 3 leta na štartu v Parizu pričakujemo vsaj eno dekle tudi iz Slovenije. No, pri moškem maratonu nisem imel časa dremat. Tu se je pisala posebna zgodovina. Sam Eliud Kipčoge je že pred tekmo dejal, da gre v Tokijo narest svojo zapuščino, ampak lanski poraz v Londonu je vseeno pustil malo razpoko na oklepu sicer večno nepremagljivega stoičnega Kenica. Je pri 36-ih morda že prestar, so se spraševali analitiki in kritiki, in ali bo etiopska falanga napadla ekipno in ga uničila kot srnjaka trop krvi željnih volkov. No, če ste gledali dirko, vam je bilo po pol ure vse jasno. Kenici imajo samo en cilj, Kipčoge je narediti za nesmrtnega, etiopci, med katerimi bil tudi rekorder ljubljanskega maratona, Cissa Elema, pa se nekako niso znašli in še pred polovico maratona začeli razpadati po šivih. Na koncu pa niti eden od trojke ni videl cilja. Ugandec Kiprotič bi mu gre tudi prišel, brško ne samo na malo na turizem v Tokijo. Zmagovalec iz Londona, mimo grede, tudi Japonci so bili močni, a nikoli zelo izreziti. Američan Galen Rupp, medalist iz zadnjih olimpijskih, pa je imel nekaj kilometrov slave, ko je poskušal voditi tempo, pa se je kmalu Kipčoge tega naveličil in iz dokaj počasnih 30 na kilometr pospešil na 2,55 in zadnjih 12 kilometrov tekel solo, prav veličastno, paradno in gotovi zmagi. Zmagi naproti. Presentljiva sta bila brško ne bolj drugi in tretji oba, so malica po rodu, eden je tekel za novo domino Nizozemsko, drugi za Belgijo. Svoje vrstno prijateljstvo se je pokazalo v zadnjem kilometru, ko je Holandec na geje prijatelja Abdija iz Belgije spodbujal in skoraj da vlekel, da ga je mimo Kenica Čerona spravil na tretje mesto. Res posebna zgodba. In na koncu torej po Kipčogeju, veliki Kipčoge, si ga zdaj do upa že pošiljati v pokoj, pri taki formi ima tudi sam brško in še kar nekaj ciljev, morda zaključiti vse maraton majorse, ali pa celo iti na svetovno prvenstvo na naslednje leto, morda celo v Pariz leta 2024. Vsekakor bi pa lahko naskakoval 2 uri na uradnem maratonu, če ne prej, na svom mladanskem Londonu naslednje leto. In če smo že pri 2 urah, ta teden vam predlagam knjigo tedna, ki jo je imenil že Peter Kavčič med prenosom maratona. Ed Caesar je leta 2015 spisal 2 uri, 2 hours, knjigo, ki govori o tem, kaj bo potrebno, da bo človek tekel po 2 urama na maratonu. In čeprav je na posebni dirki Kipčoge to že uspelo, je zanimivo videti, kaj vse je imel Caesar prav in kje bo morda padel rekord na regularni dirki. 2 hours pri nas je šla kot 2 uri pri založbi Umko. Je na voljo v vaši lokalni knjigarni ali pri najljubšem prodajalcu knjig. Vsekakor priporočam branje morda ravno za ta čas, ta poletni dopustniški čas, ko iščete zanimivo čtivo. Evo, ali kot pišejo na uradni strani knjige, v tej privlačni knjigi nas Ed Caesar popelje v svet redkih izbrancov med elito najboljših maratoncev na svetu. Zgodbami o njihovih osebnostih in njihovem težkem življenju preiskuje zgodovino maratona, obenem pa prikaže znanstvene vidike, fiziološke in psihološke dejavnike, ki spremljajo tek, ki je tako dolg in tako hiter. Knjiga 2 ure nam pokaže, zakaj ta tekma najbolj demokratično od vseh ohranja svojo vznemirljivo privlačnost in zakaj nas priganja k preverjanju lastnih skrajnih merja. Vrhunsko. In še za konec film tedna Poslastica, dokumentarec, ki je sicer star že več kot pol stoletja, ampak morate si ga ogledati. Tokio Olimpijad je 2-urni dokumentarec Kona Ichigave, na katerim upravijo najboljši film v športu, ki je bil kadarkoli posnet. Resnična umetnina,
ki z izjemnimi kadri, z montažo, z izjemno glasbo in umirjeno naracijo predstavi ne samo olimpijske igre v Tokiju leta 1964, ampak tudi duh časa in preporod takratne Japonske. Veliko usporedic boste našli tudi z olimpijskimi igrami letos, lahko primerjali Tokijo nekoč in danes in če se vam slučajno ne da gledati celega, to je dveurni film, si prevrtite na uro 40 in se dejte 20 minut užitka ob izjemni študiji olimpijskega maratona in čudovitem tekaškem portretu še enega večnih, tistega, ki je prvi pred Eliudom Kipčogejem osvojil dva olimpijska maratona zapored in pisal zgodovino tudi v Tokiju, lahko bi mu rekli, nesmrtnega Abe Bikila je v Tokiju tekel suvereno, premišljeno, osamljeno ter svetovnim rekordom dobil svoj drugi zaporedni maratonski naslov. In ta film je svoj vrstni poklon prav njemu. Tokio Olimpijad, link spodaj, privoščite si ga. Evo, to je to. Za tokrat se vidimo še ta teden. Imam zanimivo deklico za gostjo, se jo že veselim. Ostanite zdravi, ostanite zagreti za tek. Jaz sem Marko Roblek in vas pozdravljam. Uživajte, kjerkoli že ste. Z Bogom!